Lep pozdrav, moje ime je Jani iz Music Maxa. Danes vam bomo predstavili novo različico Jazz Bass Flight, znamke Flight. Do sedaj sta bili v izvedbi črna barva, Precision in Jazz, no, sedaj imamo tudi v Jazz obliki z dvema single coil magnetoma in pa Ash Body, jesen. Novost je Maple Neck, lakiran, fin, smooth, gladek, na oprijem, dotik, 20 prečk, zelo obvladljiv bas, tako za začetnike kot tudi tiste, ki bi morda želeli kaj več izvleči iz inštrumenta. Flight Jazz Bass je pasivni inštrument, se pravi, ima simple tri kontrole, tone blend, se pravi kontrola tona, barve tona, in pa zadnji magnet, bridge magnet in pa neck magnet. Tole je nastavitev za bridge. Tale gumb je kontrola za neck magnet. Na neck magnetu dobimo nekoliko bolj fat sound, bolj okrogel sound, večji diapazon. Sounds like this. Torej, pa poskusimo, kako se, kakšen sound, kakšen glas dobimo, če so odprti vsi potenciometri. To je včasih dober preizkus za inštrument, da vidimo njegove sposobnosti v nekih mejnih situacijah, a ne. Se pravi, tone do konca, bridge do konca in pa neck do konca. Flight Jazz Bass je primeren tudi za etnične, bi rekel, elemente glasbe. Okay, let's try this one. Torej, če smo vam bili všeč, če vam je bil inštrument všeč, če vam je Music Max všeč, obiščite nas na www.musicmax.si.